Spanje. Tretjino življenja prespimo. Ampak kar je zanimivo, je to, da se s tistim dvem tretjinam, ki smo budni, kao budni, tukaj ukvarjamo, da pozabimo na to, da je pa vendarle spanje pomemben del. Pa ne govorim o tem, da je pomembna kvaliteta spanja. Govorim o tem, da se med spanjem lahko marsikaj dogaja. V naši družbi je strokovnjak za tole področje. Že 10 let se ukvarja s tem in odzval se je našemu povabilo na en klepet ob dobri kavici. Sašo Drobnič, lepo pozdravljen, dobrodošel. Pozdravljena, hvala. Ja, sanjanje. Moram reči, da že leta in leta iščem eno dobro sanjsko bukvo, pa imam občutek, da to še vedno ni to. In bom začela kar z vprašanjem, kaj pravzaprav se dogaja takrat, ko mi spimo? Takrat se dogaja cel kup različnih stvari. Zdaj, eno je tisto, kar se dogaja z nami fizično, drugo pa je tisto, kar se dogaja v nas. Med tem, ko spimo, gre naše telo v bistvu skozi cel kup različnih faz, od rahlega spanca v globlji spanec in potem v globok spanec. Nazadnje se ta cikl zaključi v REM fazi, med katero se dogaja pa tisto, kar je v bistvu meni osebno najbolj zanimivo, to so sanje. Sanjanje se dogaja pa vse živo. Več vrst san obstaja, kaj ne da? Vsekakor. Dej, lahko začnemo s čisto navadnimi temi, ki jih ima večina ljudi vsak dan, vsako noč pravzaprav, med katerimi premlevajo o stvareh, ki so jih počeli čez dan, zaključujejo kakšne stvari. Potem imamo zdravilne sanje, v katerih razrešimo kakšne notranje konflikte, ne nazadnje tudi kakšen fizičen problem odpravimo skozi sanje oziroma sanjanje. Se pravi, sanje oziroma sanjanje lahko tudi dobrodejno vpliva na naše telo, psiho in na vse. Absolutno. Dobro. Če pogledamo z drugega kota, če ne spimo dovolj, ne nazadnje tudi, če ne sanjamo, potem naše telo pravzaprav prikrajšamo za nujno potreben počitek za regeneracijo in tako naprej. In slej, ko prej v bistvu pride do kolapsa, se sesujemo fizično. Ne? Kaj pa astralna projekcija? Veliko zdaj slišimo o astralni projekciji, pa še vedno veliko ljudi ne ve, kaj to je. Astralna projekcija je pravzaprav potovanje naše zavesti. Ne? Izhajamo iz tega, da človek ni samo fizično telo, da je pravzaprav fizično telo samo en vidik, pravzaprav neke vrste orodje, s katerim operiramo v fizični realnosti. Ne? Dej, iz perspektive astralne projekcije je tukaj še cel kup drugih teles, od astralnega, ki je najbližje fizičnemu, ampak ne snovno več. Potem so tukaj mentalno, eterično in tako dalje in tako dalje. Astralna projekcija sama po sebi pa je v bistvu projekcija naše zavesti iz fizičnega telesa v katerokoli od teh nesnovnih teles in raziskovanje potem subtilnih svetov. Po domač povedan, greš spat, pa se zbudiš, pa se ustaneš, pa vidiš svoje fizično telo, da je tam na posli, ti pa živiš en čist drug svet, pa dejansko lahko letiš, pa greš po celemu svetu pogledati svoje prijatelje. Tako je. To je za mnogo ljudi uno, ha? Kaj? Kaj? Ja. Ampak dejansko, ko spimo, ne, to je še čist en drug svet, ki ga lahko tudi živimo. Absolutno. Absolutno. Kako pa potem pride do tega? Ne? To je pa potem druga zgodba. Ti osebno si se predvsem vrgo raziskovanje lucidnega sanjanja. Kaj pa to označuje? Lucidne sanje so v bistvu sanje, v katerih vemo, da sanjamo. To se pravi, da pač vse, kar se v tem trenutku dogaja okrog nas, ni odraz fizične realnosti, ampak gre za neko drugo realnost, za sanjsko realnost ali pa za katerikoli od drugih paralelnih svetov, ki nas obdajajo, ampak so na drugi vibraciji in zato posledično ne vidimo. Sašo, danes bova izdala nekih kar konkretnih tudi kakšnih tehnik, ki jih lahko mogoče tudi sami preizkusite. Zanimivo je, Sašo je namreč tudi napisal knjigo Vrata sanjanja, čist v svoji lastni samozaložbi, zgolj nekaj knjig in tukaj notri so dejansko zajete take in drugačne metode, tehnike in informacije, ki jih je zelo težko dobiti, ker vemo, da če gremo v knjižnico pa rečemo, jo, jaz bi imel pa nekaj za lucidno sanjanje, te bojo gledali, kaj bi ko novo vrata, po domač povedan. Bomo pa med drugim podelili danes tudi dve vrečki hmelja kot nagrado za enemu od naših gledalcev, zato da bo lahko vse te tehnike, metode tudi lažje izvajal, glede na to, da je hmelj ena izmed tistih stvari, ki te zelo lepo zaziba v sanje in spanje. Če bi želeli izvedeti več, imate tudi na YouTube kanalu posnetek, ko smo govorili o samem hmelju, torej za umiritev in za dober spanec. 100 gramov, torej boste dobili dvakrat, torej po 50 gramov, to bomo tudi danes podelili. Zdaj pa če kar greva, se pravi, lucidno sanjanje. Preden se podamo v to,
Gre se za to, da ti sanjaš in pol kar naenkrat ugotoviš, ajo, pa se jaz sanjam. Tako je. Kaj se zgodi takrat? Običajno pride do kakega dogodka, recimo, ki se v fizični realnosti ne more zgoditi. Naprimer, vidimo nekoga leteti, vidimo kakšno bitje, ki ne obstaja fizično, vidimo kakega pokojnega sorodnika, naprimer. So pa seveda tudi določene stvari, ki se jih da, bom rekel, izučiti, zverzirati, da dejansko služijo kot sprožilci za ozaveščanje v sanjah. V tem primeru govorim o lucidity triggerjih, o triggerjih, sprožilcih, ki so naprimer stvari, ki so anomalije, ki se dogajajo v sanjanju. Sanjska realnost je v bistvu bistveno drugačna od fizične. Tukaj velja zakon gravitacije, zakoni fizike, ne moremo se premikati skozi stene, ne moremo spreminjati svoje fizične oblike in podobno. Tam bo lahko. Drži. Če recimo v sanjanju potegnemo za prst, se lahko prst neomejeno podaljša, na primer, ne vem, lahko spreminjajo fizično obliko. Če pogledamo svojo roko, se lahko ta spreminja, lahko imamo več prstov, lahko se prsti zlepijo, lahko imamo roko podobno, ne vem, šapi kakaj živali ali kaj podobno. No, ampak Sašo, govoriš o drugi realnosti. Drži. Je to realnost ali je to samo naša domišljija? Težko vprašanje, pravzaprav, po mojem mnenju in po mojih izkušnjah je to dejansko druga realnost. Ampak, kakorkoli že pogledamo, da se jo živeti. Vsekakor. In to življenje, ki ga imamo torej po noči in tretjino svojega življenja, lahko zelo zabavno. Absolutno. Konec koncem, kdo se ne bi želel, ne vem, leteti, srečati svojih filmskih glasbenih idolov. V resnici je tako, da v sanjanju so edine meje tiste, ki jih postavlja naša lastna domišljija. Vse ostalo je pa mogoče. Pa se pravi, da je tudi v življenju tako? Že, ampak tukaj delujejo nekoliko drugačni zakoni. Recimo mislim, v budnem stanju, ne? Ker tudi to je življenje, ki sanjamo. Ja. Dobro, zelo, zelo zanimivo, ampak večina ljudi živi v prepričanju, da mi svojih sanj tako in tako ne moramo nadzorovati. Da to se nam pač zgodi, kakor se nam zgodi. Je to res? Pravzaprav ni. To je v bistvu zmotno prepričanje in je ena od prvih stvari, ki jih moramo spremeniti, če se želimo v sanjanju ozavestiti. Ne? Ker dejansko s takim negativnim pristopom ti ne moreš pričakovati nekih pozitivnih rezultatov. Ne? Mi moramo imeti, če se želimo z lucidnim sanjanjem ukvarjati, moramo imeti pozitivn mindframe, moramo verjeti, da je to sploh možno. Večini ljudi se ostavi tudi pri tem, ko, ne vem, recimo pogovor nanese na sanje, v večini primerov dobiš odgovor, da ljudje sploh ne sanjajo. Ne? Je še ena zabloda, ker v resnici sanjamo vsi in to ne enkrat na noč, ampak večkrat po vsakem spalnem ciklu, ko telo pade v fazo REM, to je faza hitrega premikanja oči, tako, takrat se dogaja. Dejansko vsi sanjamo, če recimo spimo 8 ur na noč, to pomeni, da se v tem času izmenja od 5 do 6 spalnih ciklov v dolžini od 90 do 120 minut, kar pomeni, da smo pravzaprav 5-krat do 6-krat v sanjanju, v nekem drugem svetu. Sašo, sanjanjem se ukvarja že 10 let. Zdaj si nas postavil pred prvo dejstvo in sicer, da si moramo v glavo utupiti to, da sanje lahko nadzorujemo in da je pač to nek drug svet, ki ga lahko živimo. Daj mi povej, 10 let se ukvarjaš že s tem, kaj pa ti vse lahko počneš v sanjah? Dobivaš sporočila, kaj, na kakšen način jih nadzoruješ, kakšno življenje živiš, ko spiš? Pravzaprav lahko počnem vse, kar si izmislim. Dejansko je treba pač imeti nek cilj, neko idejo, kaj želiš početi in potem to uresničiš. Osebno mi je najbolj zanimivo v tem trenutku raziskovanje sanjske realnosti kot take. Raziskujem, kako sanjski svet kot pojavnost samega sanjskega sveta v bistvu izgleda. Ne? Temu se reče kartografija sanj je eden od načinov, ki sem jih povzel recimo od skupine odličnih ruskih sanjavcev, ki se s temi stvarmi ukvarjajo. Izkazalo se je, da so oni to povzeli v bistvu pa po starih Kitajcih, ki so to počeli že pravzaprav tisočletja pred našim štetjem. Se pravi, to, da se ukvarjamo s sanjami in da je to neka druga realnost, ki jo lahko živimo, to ni nova zadeva? Ne, to je zelo stara stvar. To konc koncev recimo izvira iz aboriginske kulture. To na tem sloni pravzaprav aboriginska kultura. Na tem slonijo tudi različne staroselske kulture iz... Kaj pa Grčija? Južne Amerike. Ne nazadnje tudi Grčija. Čeprav v času Grčije ni šlo toliko za nadzorovanje sanjanja, ampak je šlo bolj za iskanje sporočilnosti skozi sanje. Ne? To s pomočjo metode inkubacije sanj, s katero si postavimo neko vprašanje in potem informacije pridejo v obliki nekih sporočil, simbolov, konec koncev tudi stavkov skozi sanje. Ne? Pa dobivaš v sanjah kakšne sporočile, ki ti potem, ko si v budnem stanju, lahko pomagajo?
Lahko tudi. V smislu, kaj se bo zgodilo ali pa kakšno bo kakšno izkušnjo doživetje? Ja, tudi to. Zdaj, včasih se te stvari pa odrazijo v obliki dežavuja v fizični stvarnosti, se pravi pač občutek, da se v neki situaciji znajdeš z mislijo, da si to že nekje videl, nekje doživel. To so v bistvu stvari, ki se prednastavijo skozi sanjanje. Ne? Uh-huh. Zdaj, ne nazadnje lahko dobiš pa tudi čisto konkretne informacije o tem, kaj te zanima konkretno, oziroma konkretne odgovore na neka vprašanja, uh-huh. recimo. Ne? Okay. Pogovor bomo nadaljevali v smislu interpretacije sanj. Še pred tem pa torej povem, da bomo vsak trenutek tudi nekoga nagradili in sicer z 100 gramov hmelja, ja, takega čisto finega domačega iz Žalca, zato da se boste fino lahko podali torej v spanje. Interpretacija sanj. Obstaja mnogo sanskih bukev. Koliko lahko jim verjamemo oziroma koliko lahko sledimo temu v smislu, aha, danes sem pa sanjal medveda, zdaj grem pa pogledat, kaj to pomeni, če sanjaš medveda? Še eno zelo kompleksno vprašanje. Interpretiranje sanj je v bistvu smiselno in daje tudi pravilne rezultate. Problem je v tem, da tega ne more nekdo narediti za nas. Ne? Zdaj, ravno zaradi tega, ker recimo moja perspektiva o tem, kaj medved predstavlja, kaj medved pomeni, ali pa tvoja perspektiva o tem, ali pa kogarkoli drugega, se razlikujejo med seboj. Ne? Zaradi tega pač iskati neke konkretne odgovore v sanjskih buklah ni najbolj smiselna stvar, je pa vsekakor priporočljivo. Osnova, mogoče. Tako, da dobiš en vtis, zakaj se gre, kaj se dogaja, v kateri smeri sploh iskati odgovore. Potem je pa v bistvu tako, da lahko najdemo tudi čisto konkretno informacijo, ki jo pa enostavno začutimo v sebi. Ne? Odlično. Torej, zdaj je mogoče mnogo izmed vas ne, prišlo do zaključka, da mi bi pa zdaj lucidno sanjali, ne? Zaradi tega, ker bi radi vedeli takrat, ko sanjamo, zato da počnemo vse stvari, oklofotamo unga, ki ga čez dan mogoče ne, ali pa gremo na tist kraj, ki si že vedno želimo in še in še in še je teh neizživetih sanj, želja, fantazij in v sanjah se to seveda lahko vse zgodi. Lucidno sanjanje, katera je prva faza, prva metoda oziroma prvo orodje, prva vaja? Kaj lahko naredim že danes, ponoč pred njim spat? Na nočno omarico si pripravi in prazen zvezek, pankuli, pa napiši naslov, pa napiši datum, recimo tudi konc koncu uro spanja in zjutraj, ko se zbudiš oziroma kadarkoli se zbudiš, ta prva stvar naj ti bo misel na to, kaj si zdaj sanjala. Aha, se pravi sanjski zapisovanje dnevnik, sanj. Na kratko rečeno, tako je. Prva stvar je sanjski dnevnik zaradi tega, ker dejansko je situacija s sanjami v bistvu takšna, da nekje 5 minut po prebujanju se spomnimo samo še 50% vsebin, naslednjih 10 minutah zgubimo še dodatnih 40, kar pomeni, da v 15 minutah po zbujanju zgubimo kar 90% vseh vsebin, ki smo jih dejansko sanjali. Ne? Se pravi, da naša prva naloga mora biti to, da pravzaprav sploh prenesemo iz subtilnih svetov v fizično realnost to, da smo nekaj počeli in kaj je tisto, kar smo pravzaprav počeli. Ampak temu pripomore sanjski dnevnik. Ta sanjski dnevnik verjetno ni zdaj namen, da ti to pol prebiraš čez 3 leta, ampak da manifestiraš, realiziraš, ne, da pripelješ v fizično obliko, ker boš potem se bolj spominjal sanj. Drži. Aha. Sanjski dnevnik je dejansko namenjen temu, da mi okrepimo in razvijemo pozornost sanjanja. To je sposobnost, da se dejansko spomnimo sanj, da vemo, da sanjamo, potem posledično tudi povečujemo s tem stopno zavestnosti v sanjanju. Ne? Ker zdaj so situacije, ljudje se znajdejo v situacijah, v katerih enostavno nekaj ne štima do te faze, da jim postane jasno, aha, se to so pa sanje. In pa, najpogosteje se to dogaja v recimo kakšnih nočnih morah ali kaj podobnega, da ljudje potem v bistvu pridobijo en nivo zavesti, da vejo, da so to sanje in mora biti tudi dosti kontrole, recimo, da situacijo spremenijo, da pobegnejo pred, ne vem, pošastjo ali strahom ali karkoli jih pač lovi, ne. Zanimivo, glasno zanimivo. Evo, vsak trenutek bo zazvonil telefon, kar se tiče tega hmelja in tudi mogoče kakšnega vašega vprašanja za Sašota Drobniča. Oh, te sanje so res zanimive. A veš, da se prav veselim, da grem don spat? Ja, verjamem. Verjetno tudi ti, ne? Absolutno, jaz se veselim vsakega spanca. Blazno zanimivo. Dobro, se pravi, začeli si bomo zapisovati sanje. Kaj pa potem? Jaz sem enkrat nekaj prebirala v tem smislu, da si nekaj uro po noč nastavljaš pa take fore. Drži. Tudi to je v bistvu naslednji korak ali pa naslednja faza. To, kar omenjaš, se imenuje metoda wake back to bed oziroma metoda prekinjenega spanca.
Ta metoda temelji v bistvu na poznavanju našega lastnega spalnega cikla, oziroma naših spalnih ciklov, našega bioritma. Ne? Ker gre za to, če greš ti recimo spati od 10 ali pa 11 zvečer, prva REM faza nastopi po 90 do 120 minutah od trenutka, ko greš spati. In te se izmenujejo na 90 do 120 minut, kar pomeni, da recimo, če si ti, če greš ob 11 spati, si nastaviš uro, na primer ob 3 zjutraj, na primer, pomeni, da se zbudiš po končanem četrtem spalnem ciklu. Ne? Dej, pri teh spalnih ciklih je stvar tudi v tem, da v začetku noči je daljši globok spanec, med katerim telo počiva in se regenerira, in so krajše REM faze. Bolj proti jutru, ko gremo, krajše so te faze dolgega spanca oziroma globokega spanca in daljša REM faza, kar pomeni, da dlje časa sanjamo. Ne? Super. Zdaj, iz tega sledi, če se poti po 4 urah zbudiš oziroma po 6 urah zbudiš, si prespala 4 spalne cikle, med katerimi se je tvoje telo spočilo, si se odpočila, si se regenerirala, hkrati pa izkoristiš čas od 3 naprej, ko si dlje časa v sanjanju in ko dejansko tudi traja krajši čas, da recimo zavestno vstopiš v sanje direktno iz budnosti ali pa tudi konc koncev pač potem, ne vem, vzameš kakšen sanjalski pripomoček in s tem še povečaš verjetnost, da se ozavestiš v spanju. Super. Sašo, boš lahko ti to kaj zapisal pa nam poslal? Lahko. Super, evo, in objavili bomo na 3x2.nv klepet ob kavi.si, tale trenutek pa z nami na telefonski liniji Matic. Matic, dober dan. Živjo. Jaz upam, da si si... Ja, si v etro. Jaz upam, da si vse zapisal, kaj ti prejel si. Evo ga, hmelček, tale naš, ki ga imamo tukaj. In upam, da si boš pripravil dober čajček, pa se fino ne, zavil v spanec. Bomo, najlepša hvala. Ja, lepo se imej, Matic, pozdravljen. Ja, fino, fino. Evo, odlično. Mislim, da smo dobili veliko informacij za sam začetek. Mogoče še tole vprašanje in zelo kratek odgovor. Pravijo, da če sanjaš, da ti nekdo umre, da mu s tem dejansko podaljša življenje. Zanimivo. Te interpretacije moram priznati, še nisem slišal. Interpretacija, ki je meni bolj poznana, je to, da smrt nekoga bližnjega v sanjanju pomeni pravzaprav spremembo odnosov. Ne? Sprememba odnosov? Ja. Zanimivo. Dej, a gre to sprememba na boljše, gre na slabše? Je pa pač odvisno od vsakega posameznika, ne, za kakšen je bil odnos, ali kakšen je odnos med ljudmi in tako naprej. Ne.